Kot veste, je časopis Večer 12.3. objavil članek z naslovom Štuhec in Cukjati v preiskavi. Kot ste slišali, gospod Cukjati še ni v preiskavi, jaz pa tudi še nisem, oziroma vsaj ne vem, da bi bil razen, koliko mi to pove Večer. Od tega, odkar me je novinarka Večera poklicala, je natanko en teden, to je bilo prejšnji torek ob 18. uri zvečer, in me je vprašala, kako komentiram to, da je tožilec zahteval na Mariborskem okrožnem sodišču, da se me preiskuje. Torej, do danes po enem tednu nimam ne vabila, ne kakršne koli druge informacije. Ampak v Večeru je že bila trditev, da smo z gospodom Cukjatijem v preiskavi. Zdaj, jaz bi najprej rekel tako, da ko sem prebral zagovor gospoda Simonitija, sem rekel, a naš kolega je opravil levi delež našega zagovora, zato ker lahko z njegovim zagovorom gremo vsi v isti postopek, kot je bil že on, če bo do tega prišlo. Potem smo slišali izjavo Zbora za republiko, ki nam ponuja pravno podlago za naš zagovor, če bo do tega prišlo. Jaz bi pa imel samo še nekako sledeče misli k tej celi zgodbi. Zdaj, osnovni očitek nam je, da smo kritizirali na način, s katerim smo vzeli tako rekoč dostojanstvo nekemu državnemu organu KPK. To smo naredili z neprimernim izrazoslovjem po mnenju tistih, ki so nas ovadili, vendar, če pogledamo izrazoslovje predsednika KPK, bomo tudi tam našli kakšno neprimerno besedo. Zdaj, to navajam po članku gospoda Aleksandra Kolednika iz 8.1.2013, ki je bil na tiskovni konferenci in je tudi v narekovaj napisal sledečo izjavo gospoda Klemenčica. Kot pravijo Američani, when numbers talk, bullshit walks, oziroma povedano v slabem slovenskem prevodu, ko govorijo dejstva, številke na bančnih računih, preverjene informacije, prostora za politično demagogijo ne bi smelo biti, je poudaril gospod Klemenčič in dodal, da so ugotovitve komisije utemeljene in nesporne. Zdaj, jaz bi se pri tem izrazu bullshit ustavil, ker ti ta izraz najbrž ni ravno na visoki kulturni ravni. Zdaj, to morda je celo neka parafraza, neke druge fraze, ven money talk, ne, ampak bullshit je bullshit, ne, vsi vemo, kaj to je. In če si je gospod Klemenčič privoščil tako figuraliko, potem sem si jaz upravičeno privoščil sredi prlekije neko drugo figuraliko, ko sem rekel, da sem zame stališča komisije, torej protikorupcijske komisije, vredna 0, Jozef. Zdaj pa nam sami naredite primerjavo, kaj je hujše, ali bullshit, ali 0, Jozef. In če bom za 0, Jozef sedel, bom z veseljem sedel. Toliko o terminologiji. 0, Jozef pomeni, da niso nič vredna. Nič niso vredna. To je prlekiji izraz, katerim kmetje drug drugemu povejo, da mu nekaj nič ni vredno. Ne? No. Nula koma Jozef, to je izraz, ki ga v Avstriji vsi poznajo. Tako da, če je to bil najhujši delikt, ki sem ga naredil, ne, in bom zato tudi obsojen z veseljem, ne, z veseljem bom šel v zapor. Druga stvar, gospod Klemenčič je ob tej razglasitvi urbi et orbi, kaj so naredili nekateri politiki v tej državi, tudi sam povedal, da pravzaprav njegova komisija nima zakonskih pooblastil, da zahteva odgovornost oziroma ukrepa zoper zavezance. Torej, imamo brezzobega tigra, ki pa urbi et orbi lahko v tej državi razglasi, kdo je zlikovc in kdo ni zlikovc.
In če imamo takega brezzobega tigra, potem smo najbrž v dilemi, ali je to pravno, formalno, ustrezno, utemeljen položaj nekega organa, ali pa je to neka samo oklicana moralna inštanca. Zdaj, jaz sem moralni teolog in mislim, da je to samo oklicana moralna inštanca, ker ti sama pravi, da nima pravnih vzvodov, s katerimi bi lahko ukrepala. Torej, če pade v sfero moralne inštance, potem si jaz lahko dovolim jo moralno presojati. In sprašujem se, na osnovi katere etike, na osnovi katere morale, pa ona mene presoja. Če mi želi nekaj sporočiti o svoji moralni vrednosti in integriteti, potem bi morala razložiti, na osnovi katerih moralnih načel in etičnih meril pravzaprav ona počne to, kar počne. Moj osnovni ugovor je pa bil etične narave in sicer sledeč. Če se je nekdo ukvarja kot novinar 10 ali 15 let z neko zgodbo, ki se imenuje orožarska afera, v katero bi naj bil po mnenju tega novinarja upleten gospod Janez Janša, bi se moral v takem postopku samo izločiti. In tu nastane problem morale in etike neke take inštance. Ker se to ni zgodilo, če se sam ni izločil, bi pričakoval od predsednika komisije, da ga izloči. Zato, da bi svojo moralno integriteto in moralno integriteto komisije zaščitil in zavaroval. Tudi tega ni naredil. Naprej, če smo mi z svojimi kritičnimi nastopi po Sloveniji v tistem času tako zbili moralno integriteto in ogled te komisije, potem se sprašujem, zakaj je tako dolgo še ostala kot komisija aktivna, zakaj ni tako odstopila? Zakaj je odstopila toliko časa kasneje? In ko je odstopila, ni navajala, da so gospod Simoniti, gospod Cukjati in moja malenkost in še kdo zraven krivi za to, da oni ne morejo opravljati svojega dela. Niti z besedo nas niso omenili, čeprav je med tem že recimo stekla tako rekoč prva faza zaslišan zaradi naše kritike. Če gremo naprej, med tem, ko so oni odstopili, se je sprožil nek novi postopek za iskanje njihovih naslednikov in ko smo dobili novo imenovane naslednike, in vemo, kakšen teater se je zgodil okrog te cele zgodbe, so komentatorji v slovenskih medijih pisali, KPK je mrtva, KPK nišče več ne more obuditi, skratka, pokopali jo so. In mi bomo zdaj procesirani za nekaj, kar ni imelo takih hudih učinkov, kot jih ima v bistvu zadnji proces, zadnji postopek iskanja imenovanja novega vodstva KPK-ja. Torej, če je KPK mrtva, če je pokopana, če je nišče več ne more obuditi, če je izgubila vso integriteto, potem pričakujem, da za nami tremi bodo na vrsti gospod Kos, gospod predsednik države Pahor in verjetno tudi tisti člani komisije, ki so izbirali novo vodstvo. Kajti vsi ti trije subjekti so pripomogli k temu, da je KPK praktično mrtva. In če je kdo torej vzel tej slavni komisiji kakšen moralni kredit, potem si je po mojem največ vzela sama in karkoli se bo dogajalo v prihodnje v zvezi s tem, bomo videli. Če bo izid takšen, da bo potrebno iti v zapor, sem že takrat na prvem zaslišanju rekel z veseljem, ker bom tam začel pisati roman z naslovom Črni kos na zeleni jasi. Hvala lepa.